Ja, eno leto je pravzaprav potekalo z izjemno intenziteto, tako v osebnem smislu, kot seveda v profesionalnem smislu. Evropska prestolnica kulture je nekaj popolnoma posebnega. Po eni strani je izrazito na vidiku javnosti in vseh drugih, ki jih zanima kultura, kajti gre za najbolj prepoznaven projekt na področju Evropske unije v oziru kulture. In to prinaša sabo seveda to, da nekako so vsi pozorni na ta projekt in vsi od njega veliko pričakujejo. V Sloveniji, kjer je deklarativna kultura zelo pomembna, mogoče še toliko bolj. Po drugi strani pa je to fantomska tvorba. To je nekaj, kar pravzaprav vsakdo naredi po svoje, kljub nekim priporočilom Evropske komisije, kljub vsem tem idejam, kaj naj bi to bilo, je to v resnici v veliki meri neka prazna forma, ki jo je treba šele napolniti. In temu primerno je seveda pogledal na to, kako naj se to zgodi, kako naj se to naredi, kakšna naj bo vsebina Evropske prestolnice kulture ob vseh teh bolj občih sloganih, to pa seveda je stvar debate. In nenazadnje, nepomembna dimenzija, tukaj se ne križajo samo konceptualno različni pogledi, ampak se križajo tudi številni simbolni in konkretni finančni interesi. Kljub temu, da to ni tako zelo velika vreča, kot se včasih v javnosti zdi, pa vendarle predstavlja neko še nerazdeljeno simbolno finančno polje, v katerega vsi akterji pravzaprav vstopajo. Od državne politike, lokalnih politik, kulturnih institucij, ustvarjalcev, umetnikov, vseh, ki želijo v tem participirati. In to nujno prinaša ogromno konfliktov, kar se je nenazadnje videlo v letih, ko je Maribor dobil naslov in ko je šele začel pravzaprav z resnimi, intenzivnimi pripravami. Kar nekaj tega prostega teka je bilo, ki je bil seveda v prvi vrsti posledica vseh teh navzkrižnih pogledov in interesov. In zame je bilo to seveda po eni strani izzivalno začeti takšno veliko zgodbo, po drugi strani pa seveda naporno, kajti tukaj je najbolj pomembno to, da zdržiš na nogah, kot se reče, kljub vsem udarcem in poskusom spotikanja, in da hkrati ohraniš neko svojo osnovno vizijo, kako naj to zgleda. Kajti vsi vemo, da je potrebno sprejemati kompromise, potrebno se dogovarjati in ob tem ohraniti nek visok nivo zgodbe, neko ambiciozno zgodbe. To se mi je zdelo pravzaprav tisto najpomembnejše in zdi se mi, da mi je to ob vseh turbulencah tudi uspelo. Ja, seveda zdaj, kaj je bil točno motiv, je težko reči, ker nekaj norosti mora biti v človeku, da sploh v tako zgodbo gre, sploh v slovenskih okoliščinah, v okoliščinah, kjer ne samo, da se križajo različne interese in pogledi, ampak kjer so finančni parametri nejasni, lokacijski parametri nejasni, izvedbeni parametri nejasni in tako naprej, in so ostajali nejasni do danes, nekateri se še pravzaprav morajo do konca celo postaviti. Teda v takih razmerah prezeti neko tako zgodbo je gotovo stvar tudi neke malo nore odločitve. Dejstvo pa je, da gledam na stvari na splošno življenju iz na nek dualističen način. Na eni strani dojemam svojo pozicijo kot neko, recimo temu, samotno pozicijo človeka, ki razmišlja, reflektira, ustvarja, je pravzaprav v neki svoji navidezni lupini, in na drugi strani človeka, ki se steguje v svet in skuša v tem svetu tako ali drugače agirati. In seveda del mojega življenja je vedno bil izrazito povezan tudi z nečim, kar bi lahko imenovali socialni angažma ali pa neke vrste poskus vplivanja na družbeno okolje z seveda tistim, kar se je meni zdelo vedno kot nek kreativni poseg. In prav na tem delu neke svoje osebnosti ali pa svojega pogleda nase, mislim, da bazira cela ta zgodba, da skušam tudi pri EPK, kljub vsem tem dimenzijam, ki so popolnoma drugačne od tega, kar sem do zdaj počel, vendarle posegati v družbeno tkivo, ga vzvaloviti, vznemiriti, zatem, kar mislim, da je lahko nek kreativni moment današnjega časa.
In to je bil in je neke vrste preizkus, do katere mere se pa mogoče da to, o čemer doskrat govorimo, razmišljamo, v praksi realizirati. Ali res lahko z nekim kreativnim principom sežemo bolj v centralno jedro družbe oziroma širše v družbo, globlje v družbo, kot pa je to običajno stvar. Kajti z recimo urejanjem leposlovja in tako dalje tudi posegaš v neko tkivo, ampak seveda je to zdaj pa neka priložnost ali pa neka zgodba, kjer se to mogoče lahko zgodi na malo globlji ali pa širši način. Vsekakor bo za nazaj treba refleksijo opraviti, ampak gotovo je to nek proces, proces, v katerega smo ne samo jaz, ampak pravzaprav vsi, ki smo eno leto zdaj intenzivno delali na tej zgodbi, vstopali iz neke točke in šli skozi nek proces, skozi neko zgodbo in smo danes na drugi točki, imamo druge izkušnje, mogoče tudi drugo samozavest pri celi zadevi, kot je bilo to na začetku. Marsičesa smo se pač enostavno morali priučiti in gotovo se nekih stvari priučiš tudi z nujnimi napakami. Verjamem, da bi se dalo kako stvar narediti boljše, da bi se mogoče včasih lahko sprejel tudi kak kompromis manj. Sicer ne vemo, kako bi to vplivalo na celoto zgodbe, ampak tisto, kar je največji problem pravzaprav pri taki zgodbi bil cel čas, je to, da vstopaš v področje, kjer je vendarle zaradi kulturno-političnih vplivov ta zgodba do velike mere že zacementirana. Ve se, da morajo nekatere institucije sodelovati, ve se, da je neka dediščina na mizi, ki jo je treba na nek način korporirati. In zdaj moja naloga je pravzaprav bila, kako tisto dediščino optimizirati, iz nje potegniti čim več in jo hkrati dograditi z novimi zadevami, ki so seveda, da rečem tako, bolj avtorske. V smislu mene kot kreatorja, recimo neke celostne vizije ali pa nekoga, ki je zložil skupaj različne vizije in seveda vseh ljudi, ki so konkretno te zadeve usmerjeni. In zdaj, da ti dve zgodbi zafunkcionirata kot neka celota, ki ima eno težo, mislim, da je to najtežje pri celi stvari bilo. In seveda, če bi človek imel že vso to izkušnjo, vseh teh, da rečem konkretno in metaforično, metanj stolov, izsiljevanj, mogoče včasih projektov, ki so se zdeli lepši na prvi pogled, pa se je videlo, da mogoče kasneje, da od zadaj ni neke trdne strukture, bi se mogoče dalo seveda kakšne stvari narediti boljše. Mislim pa predvsem tisto, kar nisem pričakoval pri celi zgodbi, je pa vendarle to, da bodo razmere za delo, torej neke okoliščine, od finančnih, prostorskih, institucionalnih, do te mere težavne pri deklarativno tako opevanem projektu, tega pa vendarle nisem pričakoval v štartu. Jaz sem vedel, kakšna je izhodiščna situacija, ampak sem si nekako mislil, da pa se bo normalno leto dni pred začetkom take zgodbe vse nekako uredilo in da so vsi odločevalci v okolju dovolj odgovorni, da to enostavno vejo. Do neke mere so vedeli, do neke mere so nas pa vse skozi prepuščali samim sebi. Zato je tudi v tej zgodbi, kot že kdaj v preteklosti, tokrat pač bolj intenzivno, se bilo treba ukvarjati s veliko banalnimi stvarmi, ne zgolj z vsebino. Po eni strani v pogoje za delo, po drugi strani tudi tudi včasih glede neke načelne pripravljenosti za sodelovanje, za ambicioznost, ki se potem pogosto pokaže kot bolj alibi za utrjevanje lastnih okopov. Ampak jaz nisem razočaran v tem smislu. Na nek način sem pričakoval težavne razmere. Mislim, da ogromno ljudi, ki je v mestu, je vedno pokazalo veliko volje in interesa, da se vključuje stvari, pogosto tudi takih, ki prej niso bili vključevani v zadeve. Ogromno ljudi je tudi v mesto prišlo z različnimi idejami in mislim, v tem smislu sem pravzaprav pozitivno presenečen, ker si vendarle nisem mogel ravno predstavljati, kakšna je stopnja inercije v nekem okolju in to je pozitivna plat zadeve. Negativna je pač tista, da preprosto slovenska politika od državne do lokalne ne premore pač tiste odgovornosti, da bi znala zagotoviti ustrezen kontekst tako veliki zgodbi. Tukaj je bilo pa pravzaprav zame vendarle presenetljivo, ker sem verjel, da bodo te karte bolj enostavno zložili skupaj. Ampak vendarle
smo uspeli zagotoviti tiste minimume teh okoliščin, ki zagotavljajo dobro izvedbo. Pri tej stvari sploh ne gre za neko personalno stvar. Ne gre za to, da nekdo ne bi bil v osnovi mogoče dobronameren. So v tej strukturi tudi številni ljudje, ki imajo drugačen pogled na zadeve. Mislim, da je stvar strukturne narave. Da gre za to, da se slovenska politika ali pač odločevalci na lokalnih in na državni ravni ne zavedajo točno, kaj je pravzaprav kultura in kaj je njena avtonomija. Da je njihova osnovna naloga zagotoviti kontekst, ki bo omogočal neko kreativno vrenje. Mu bo dajal pravzaprav posodo, da bo lahko se dogajalo dovolj spontano in v skladu s svojimi zakonitostmi. Mislim, da se to vidi na številnih ravneh. Recimo prva stvar, ki je nikoli nismo mogli doseči, je medresorsko usklajevanje glede Evropske prestolnice kulture. Da bi dejansko bila podprta iz različnih ministrstev, kljub temu, da so naši programi izrazito usmerjeni tudi na druga polja. Kar govori ne samo o tem, da nismo dobili v tem smislu dodatnega denarja, bolj govori o tem, da so vse floskole v kulturi kot neki vladni kategoriji, ki jih ponavljamo ob nacionalnih programih za kulturo, preprosto neumestne. Gre za to, da je kultura v nekem svojem getu. Pač na Ministrstvu za kulturo, ki ga bodo po možnosti, ko bodo krčili resorje, itak med prvimi ukinili in bo to nek direktorat za kulturo. Znotraj tega malega geta, ali kako bi temu rekli, torej male cone, v kateri se kultura naj bi gibala, je pa naslednji problem to, da je okostje naše kulture, hvala Bogu, še vedno javni sektor, da imamo to po eni strani močno razvito sfero, da je pa ta sektor z svojim načinom delovanja popolnoma rigiden, da ne omogoča fleksibilnosti in hitrega reagiranja. In to je način kontrole kulture, kako enostavno jo čim bolj imeti v nekih predvidljivih in utečenih tirnicah. Tretja stvar je seveda infrastruktura. Tam se pokaže pa vsa pravzaprav naša megalomanija oziroma nenatančnost in neodgovornost pri pripravi javnih investicij. Tu sploh ne gre samo za zgodbe, ki so direktno povezane z EPK-jem in zaradi katerih imamo danes težave. Tu gre ne nazadnje za ljubljansko opero, gre za NUK, gre za ostale zgodbe. Nikoli ne znamo pravočasno nekaj zgraditi in nikoli ne znamo to zgraditi z denarjem, kot smo ga načrtovali v začetku posamezne investicije. Tako da vsi ti faktori pravzaprav vplivajo na to, da je kultura na nek način pridušena, da se ji pravzaprav reže tisti potencial, ki bi ga lahko imela za celotno družbo. In moj namen je vse skozi bil to, kako ta potencial kljub vsem tem zamejitvam dovolj pravzaprav zbujati, da bi naslednje leto vsaj del tega potenciala lahko nekako briznil v to okolje, celotno državo in pravzaprav mogoče s tem na neki simbolni ravni dal kulturi neko malo bolj centralno pozicijo. Torej, Maribor ima neke vrste dvojno zgodbo. Po eni strani ima dobro razvito kulturno infrastrukturo v primerjavi z podobno velikimi mesti. Ima pomemben teater, galerijo, preditveni center, ima, ne smemo pozabiti, univerzo, ki je vedno bolj pomembna za celotno regijo. Torej, nek institucionalni nivo je dokaj dobro razvit, tudi nevladni sektor in tako naprej. Tako da nikakor tukaj se ne štarta iz nič, tu so nenazadnje festivali in drugi projekti, ki potekajo kontinuirano in so pomembni, ne samo za Maribor. Ampak dejstvo je, da seveda Maribor ima tisto, kar je velikokrat v zgodovini tudi že imel. In tukaj ne mislim na kulturo toliko kot na neko splošno ozračje. Ima neko izrazito letargičnost, fatalizem, pravzaprav, da tone v nek prepad in da iz tega pravzaprav ni nobene rešitve, da bodo vsi, ki prihajajo drugot oziroma so nekje drugje, kvečemu pomagali potisniti to mesto v brezno. In prav s to platjo mentalitete, ki je temna plat našega štajerskega entuziazma in pogosto krat popolne predanosti nekim stvarem, ki jih počnemo, pa naj si gre za nogomet ali pa kulturo, ne nazadnje, da je treba to temno plat, pravzaprav ta fatalizem nekako spodrezati. In to je po mojem naloga naslednjega leta, da vendarle začutimo eno pozitivno samopodobo
in da vidimo tudi neko perspektivo v neki kreativnosti, ki je možna v tem okolju, ki seveda s svojimi značilnostmi pogosto daje razloge za to, da je depresivno. Seveda je bilo to vedno del tega mesta, ne nazadnje Maribor je bil izrazito udbovsko mesto, mesto popolne paranoje, zato ni treba samo brati mogoče Jančarovih romanov, ampak poslušati številne druge, ki znajo o tem marsikaj povedati. Sam sem bil takrat seveda otrok in kot vsak otrok nisem na ta način nikoli doživljal mesta. Je pa res, da v 90-ih, ko sem bil izrazito prisoten v Mariboru, da je po eni strani bilo čutiti odmev močnih novih pobud, ki so v mestu se rojevale že v 80-ih, da pa po drugi strani seveda cel ta propad industrije in socialni kolaps seveda napaja mesto tudi z večjo stopnjo depresije, kot je mogoče bila konec 80-ih, ko se je vendarle v celi državi dogajal en specifičen, tudi civilno-družben proces v Mariboru, prav tako s katedro, z MKC-jem in vsemi drugimi zadevami, ki so podobne, kot so se dogajale v takratni Ljubljani, Beogradu, Zagrebu in tako naprej. Tako da ta duh depresije se seveda veča, zato ker je v 20 letih po propadu te industrije mariborske, po izgubi te osnovne identitete, ni prišlo do nekega resnega zasuka. Prišlo je do nekega okrevanja v gospodarskem smislu, pojavila so se podjetja, univerza se je kompletirala, tako da to so vse pravzaprav velike priložnosti. Ampak generalno gledano še ni prišlo do neke nove identitete, neke postindustrijske identitete, ki bi pravzaprav ponujala ljudem neko pravo participacijo v družbenem življenju. In torej, nikakor niso samo negativni znaki, ogromno je pozitivnega v tem okolju, ogromno je volje, ampak ta duh depresije, letargije je pa seveda tisti, ki duši pravzaprav to mesto. In ravno Evropska prestolnica kulture je po mojem zgodovinska priložnost za Maribor, da se na nek način izkoplje iz tega. Zdaj v sliki samega mesta in celega projekta Evropska prestolnica kulture se je seveda kljub širini, ki jo želimo doseči s projektom, treba v nekem osrčju vedno predstavljati umetnost. Umetnost kot neke vrste ekstrakt kreacije. In zato imamo seveda programski sklop Terminal 12. In znotraj tega Terminala 12 se bodo seveda dogajale zelo različne stvari, verjetno nekaterim bližje ene, drugim druge, vsekakor z nekim poskusom, da se v Mariboru predstavijo domači in tuji vznemirljivi umetniki, od nekih zvezd do predvsem seveda tudi tistih, ki prihajajo in pravzaprav tipajo za nekimi novimi prostori. Zdaj, tukaj omenjati zgolj nekaj highlightov, mogoče krivično, ampak vendarle, če pogledamo na področje klasične glasbe, se je v zadnjih letih v Mariboru izrazito razvil festival Maribor, pod umetniškim vodstvom Tonetija, tukaj je Pogorelič za Zagrebško filharmonijo, tukaj je projekt Spekter zvokov, ki bo predstavil vrhunce slovenske komorne glasbe. Tukaj so nenazadnje na področju neklasične glasbe, kot rečemo rock'n'rolla in drugih zvrsti, obetajo zelo zanimivi koncerti, med drugim tudi festival Mars. Predvsem si želimo tudi na gledališkem področju sprožiti neko resno refleksijo teatra skozi projekt Oder med nebom in zemljo, torej gostovanja številnih zanimivih tujih teatrov, tudi takih, ki preizkušajo meje sedanjega teatra. Tukaj je Vojna in mir Tomaža Pandurja, tukaj je Beton tanc s Pograjcem, Sojovanovič, Pipan in drugi slovenski režiserji. Tukaj je ambiciozen arhitekturni projekt Prihodnost Maribora, ki bo povezal 10 univerz po svetu, kjer bodo mladi razmišljali in projektirali Maribor prihodnosti. Nenazadnje bo tukaj niz 12 predavanj, pogledov v prihodnost eminentnih svetovnih intelektualcev in umetnikov, torej neke vrste refleksija sedanjega časa iz različnih zornih kotov. In tukaj bo seveda tudi zelo zanimiva razstavna dejavnost z viškom razstavo risbe iz Tate Gallery, tudi z najbolj znanimi svetovnimi imeni, pa seveda nekatere druge razstave, mogoče manj naravnane na širši krog ljudi, pa vseeno izrazito intrigantne,
od Rebeke Horn do mlajšega francoskega slikarstva, pa del iz zbirke Ota Maverja in druge zadeve. Ob Terminalu 12, ki je pravzaprav ekstrakt kreativnosti z umetnostjo s pogledom v prihodnost, so tukaj ključi mesta kot programski sklop, ki naj na konkretni ravni revitalizira središče mesta, tako v nekem konkretnem smislu kot v duhovnem smislu. Center mesta je pravzaprav tisto duhovno središče mesta kot neke skupnosti. In vemo, da je center mesta ne samo v Mariboru, ampak v primerljivih mestih nekako devastiran, ne samo fizično, ampak tudi duhovno, in da se vse dogajanje seli v nakupovalne centre in druge nekraje, kot jim pravi francoski antropolog Auger. Tako da v centru mesta smo z samimi vsebinami skušali poživiti dejavnost v tem prostoru, ampak na ta način, da se vse skozi ukvarjamo na nek način z identiteto mesta, da se ukvarja ta sklop z njegovo zgodovino in hkrati z možnostmi njegove prihodnosti. Tukaj bi lahko naštel nekatere izrazito zanimive projekte, kot so mednarodni knjižni sejem, kot so nekatere institucije, ki naj bi zafunkcionirale v centru mesta, hiša literature, mislim, da je zelo pomembna za vsako bolj ambiciozno mesto, hiša znanosti, kjer se bo pravzaprav dogajala po eni strani promocija znanosti, na drugi strani pa številne debate mladih ljudi o temah, ki so znotraj znanosti in posegajo seveda zunaj tega konteksta. Tukaj bodo zaživela številna nova razstavišča, prisotne bodo številne intervencije v prostor, od balonov, ki bodo označevali osrednja prizorišča EPK in bodo se tudi po noči svetili nad mestom, do svetlobnega obzidja in številnih drugih stvari. Naš cilj je, da mesto zaživi v različnih oblikah, ne samo klasičnih, umetniških, ampak tudi v takih, kot je šah, kot je šport, kot so modne revije na trgih in tako naprej. Tukaj bodo številni simpoziji o judovstvu, o povezavi kulture z različnimi sferami, torej lahko bi našteval v neskončnost, ampak mislim, da bo prav eno mentalno, duhovno vrvenje zaznamovalo središče mesta. Zelo pomembno za sklop ključe mesta je seveda ukvarjanje z identiteto in tukaj smo želeli ob vseh novih razstaviščih, ob hiši znanosti, ob literarni hiši, ob nekih zgodbah, ki briznejo življenje v središče mesta, ga naredijo tudi duhovno relevantnega, zopet smo si prizadevali seveda ukvarjati tudi z identiteto mesta na način, da odstremo določene tabuje iz plasti, ki so mogoče bile nekako pokopane v podzavesti ali pa manj prisotne. In tukaj mislim recimo na prisotnost Nemcev v Mariboru. Maribor je vendarle bil izrazito zaznamovan z nemškim prebivalstvom, zato bo drugo leto ambiciozna razstava Maribor in Nemci, seveda v vseh dimenzijah te problematike. Tukaj bo simpozij o judovstvu in nasplošno bo poseben fokus na judovsko zgodbo Maribora, kajti vemo, da so Judije bili tukaj izjemno pomembni, hkrati so bili izgnani iz Maribora, tako da bo nekaj dejavnosti, ki se bodo ukvarjale z tem kontekstom. Nenazadnje bomo poskušali se ukvarjati tudi z dediščino socializma, z njegovo industrijsko dediščino in tudi drugačno dediščino, kajti tudi to je zdaj nekako potlačen del celotne zgodbe. In seveda z številnimi drugimi identitetnimi krogi mesta. Prepričan sem, da bomo vse to storili z dovolj veliko pieteto, hkrati pa tudi na igriv način, tudi na en način, ki sugerira drugačno logiko v prihodnosti. Logiko, ki naj se vendarle izogne tem klasičnim, kulturnim, nacionalnim in podobnim bojem. Naslednji sklop so urbane brazde, ki se ukvarjajo z družbenimi robovi, pravzaprav z tistimi skupinami ali predeli življenja, ki jih je nekako najtežje integrirati v skupnost. In tukaj so ekološki, socialni projekti, ampak mislim, da je posebna vrednost tega sklopa to, da poskuša z konkretnimi projekti, z pilotskimi projekti pokazati res primere dobre prakse oziroma neke prakse, ki je v slovenskem prostoru
malo ali včasih celo neprisotna. Od primerov trajne lokalne preskrbe, urbanega vrtnarstva do semenske knjižnice, torej projektov, ki pravzaprav stavijo na neko kulturno dediščino v smislu dediščine, naravne kulturne dediščine, do seveda projektov, ki so izrazito socialno naravnani in se ukvarjajo z migrantsko politiko, pa z romsko tematiko. In prav recimo romska tematika se mi zdi dober primer za ta sklop. Gre za to, da se ukvarjajo tukaj denimo z romskimi ženskami, torej z posebno tematiko znotraj romske tematike, z ženskami, ki so dvojno stigmatizirane zaradi pač svoje pozicije. In mislim, da ta sklop je precejšen unikum tudi v smislu Evropskih prestolnic kulture. Četrti sklop Življenje na dotik, ki ima zelo jasno funkcijo, da povezuje pravzaprav tisto, kar se dogaja v realnem prostoru, pogosto razpršeno, pogosto parcialno, da povezuje vso to mnogoterost, ki se dogaja znotraj Evropske prestolnice kulture na neki refleksivni ravni, na ravni refleksije vsega skupaj, odslikavanja in seveda, da to prenaša navzven. Z tem sklopom pravzaprav se projekt dvigne iz tega fizičnega dogajanja v neko res globalno sfero in način tega povezovanja ni samo abstraktno v tem smislu, da rečemo, vse se stvari dogajajo na internetu, kar je seveda osnovni medij tega sklopa, ampak se dogaja skozi tudi konkretne fizične intervencije, skozi časopis, ki bo izjemno pomemben del Evropske prestolnice kulture, skozi ŽND točke, ki bodo omogočale stik virtualnega in realnega sveta. Ne nazadnje pa seveda Življenje na dotik vzpostavlja izrazito pomemben evropski intelektualni kontekst z refleksijami, kolumnami, eseji dejansko eminentnih intelektualcev, pisateljev, umetnikov iz trenutno srednjeevropskega, kasneje pa iz celotnega evropskega konteksta, kar je v Sloveniji izrazita redkost, da bi se ravno pogosto kaj takega dogajalo. Posebej želimo izpostaviti tudi 3 entitete programske, znotraj celotne programske vizije. Tukaj je najprej univerza, kot izjemno pomembna institucija za mesto. Naš namen vključevanja univerze za več kot 30 projekti je bil predvsem ta, da bi univerzo in mesto zbližali, naredili večji pretok med obema. Mislim, da je univerza ena osrednjih priložnosti, če ne osrednja priložnost za to mesto in se bo pojavila v zelo različnih projektih in dejavnostih. Naslednja stvar so kulturne ambasade, projekt povezovanja s kulturnimi centri evropskih držav, pa tudi držav izven Evrope in na podlagi te mreže, ki jo tkemo, popolnoma na novo, se bo zgodilo več kot 150 res zanimivih dogodkov z področja umetnosti in izobraževanja naslednje leto in ti dogodki bodo strukturirani tako, da bodo seveda posamezne kulture, sploh tiste, ki bodo se bolj ambiciozno predstavljale v Mariboru, dejansko v posebnem fokusu. In ne nazadnje, pomembno za nas je, da je Evropska prestolnica kulture priložnost za vse, da bodo vsebine prizorišča dostopni tudi ljudem s posebnimi potrebami in da bomo pravzaprav omogočili anticipacijo tudi tistim ljudem, ki so iz kulturnega življenja pogosto izločeni, prav tako pa jih želimo vključevati tudi v kreativne procese. Želim si tudi, da bi seveda vse skupaj bilo podkrepljeno z eno resno prostovoljsko dimenzijo in angažmajem ljudi, ki bodo pravzaprav povsem zaradi svoje osebne odločitve sodelovali pri projektu. Sam mislim, da trenutne neznanke, ki so še, so seveda pomembne, ampak niso več odločilne za samo izvedbo zadeve. Jasno je, da njihova uspešnejša rešitev, predvsem mislim tu na lokacijski problem TVT-ja, nekoliko vpliva na sam simbolni naboj celotne zgodbe, to je jasno. Ampak vse, kar je celotno ogrodje programa in načrt njegove izvedbe, mislim, da zagotavlja ambiciozno izvedbo, ki bo ne samo primerljiva z marsikatero evropsko prestolnico, ampak bo tudi gotovo na en poseben način zanimiva. Mislim pa seveda, da tisto, kar lahko eventuelno ogrozi takšen projekt, je zgolj neka popolnoma neodgovorna politika. Sam vendarle verjamem to, da Slovenci pogosto na koncu le nekako strnemo vrste in zadeve, ko gre za pomembne odločitve, pomembne projekte, izpeljamo pogosto zelo korektno.
kljub pogostim prepirom pred tem. Tako da nisem pesimist, nikakor ne v tem smislu, je pa jasno, v takih negotovih časih, kjer nikomor ni lahko, treba opozarjati tudi seveda na odgovornost vseh akterjev dodatno, da ne bi kakršnakoli iracionalnost prevladala, ampak mislim, da se počasi krepi zavest, da je EPK za Maribor in za celotno regijo ter državo neka posebna priložnost. In da tukaj ne govorimo o takšnih sredstvih in o takšnih pogojih, ki bi bili dejansko v celotni slovenski javni porabi in tako naprej res tako zelo relevantni, da bi se splačalo z njihovim destruiranjem zapraviti eno tako veliko priložnost.